slišimo. Ja. Dober dan, jaz vas lepo pozdravljam v imenu Slovenske matice. Današnji dogodek, na katerem bomo predstavili prevod romana Kristin Arnoti, Imam 15 let in nočem umreti, spada pod dogodke, ki jih sofinancira Javna agencija za knjigo. Danes pa bosta se z mano o tem romanu pogovarjala gospod Marjan Poljanec, prevajalec te knjige, in doktorica Ignacija Fiderjac, ki pa je napisala spremno besedo. Naj najprej samo na kratko predstavim gospoda Poljanca, čeprav je uveljavljen prevajalec, prevaja iz francoskega, ruskega, srbskega, hrvaškega jezika, delno tudi iz poljskega, tega samo podnapisno. Med njegovimi najpomembnejšimi prevodi so dela Bulgakova, Nabokova, Nervala, Žionoja, Trojaja, Dostojevskega, Berberove, Ulicke, Čehova in drugih. Leta 1998 je za svoje vrhunsko prevajalsko delo prejel Sovretovo nagrado za prevode del Nervala, Silvija Aurelija, Dostojevskega, Zločin in kazen in Vladimira Nabokova, Carmena Obscura. Doktor Fiderjac, ne bom posebej predstavljala, ker je pač naša tajnica, urednica seveda. Zdaj o romanu Imam 15 let in nočem umreti. Naj za začetek povem, da je izšel v zbirki Prevodi iz svetovne književnosti pri Slovenski matici, tudi s finančno podporo Javne agencije za knjigo. Za začetek našega današnjega pogovora pa naj najprej spregovori avtorica romana, Kristin Arnoti, kot 15-letno dekle, kar pa bo interpretirala Dora Fiderjac. Ko pridem na vrsto, mi začne srce zelo močno biti. Nočem umreti, oče, mu rečem skoraj jokaja. Imam komaj 15 let in se grozno bojim smrti. Hočem še živeti. Z bledim obrazom in s povešenim pogledom se ne premakne pred mano. Gotovo je moral že velikokrat slišati te iste besede upora, gotovo ga je že marsikdo prijel z roko in mu rekel: Oče, življenje mi še veliko dolguje. Človek ne more umreti v tej temi in umazaniji, ko pa so drugi dežele, kjer si je sonce in kjer hodijo ljudje po ulici. Medtem ko smo mi obkoljeni v tem mestu, spremenjenem v pokopališče. Jaz se slišim reči tole: Oče, ko je treba iti ven, me obide groza, lahko se hodi le še po mrličih. Z vseh strani gledajo vame steklene oči, vprašujoče in polne očitkov, ker sem še med živimi. Ta odlomek je pravzaprav, kot ste opazili, razširitev naslova romana Imam 15 let in nočem umreti. Je nekako najbolj avtentičen prikaz izhodiščnega občutja tega avtobiografskega pisanja, tega vzdušja, ki bo, kot bomo potem v nadaljevanju videli, niha med strahom, obupom, resignacijo, razočaranjem, obenem pa tudi trenutki sreče, solidarnosti, prijateljstva, občutki ljubezni, vere in nekega upanja v boljši jutri. Kot sem rekla, je pač ta roman avtobiografski in tudi avtorica je v enem izmed poznejših intervjujev izpostavila dejstvo, da svojega pisateljskega življenja nikoli ne bi začela z avtobiografijo, če ne bi v mladosti doživela vojne. Pa bi vas najprej vprašala, kdo je bila francoska pisateljica madžarskih korenin, Kristin Arnoti, rojena v Budimpešti leta 1930 kot Kristina Sendroj-Kovač, če sem pravilno Šendroj izgovorila, in kakšna je bila njena življenjska zgodba in v kakšnem okolju je odraščala. Ja, hvala lepa za besedo, lepo pozdravljeni tudi v mojem imenu. Kristin Arnoti je spreminjala in spremenila kar nekaj imen. Rodila se je, tako kot je dejala Zarika, kot Kristina, torej z madžarskim imenom, v novembru leta 1930, sorazmerno premožni, predvsem pa intelektualni družini. Njen oče je bil profesor, tudi mama je bila iz ugledne, celo menda plemiške družine, nekoliko aristokratske družine, in jo je od majhnih nog vzgajala
v učenju tujih jezikov, torej tudi francoščine. Deklica je torej imela vso pred vojno, bi rekla, umetnostno, umetniško in intelektualno vzgojo. Iz njenih zapiskov tudi izvemo, da je igrala klavir, da je brala pri svojih 15 letih Balzaka, skratka, da je črpala svoje znanje in seveda tudi prihodnji življenjski optimizem in vitalizem iz domače knjižnice. In vse to nenadoma prekine vojna. Zlasti vojna zadnjih let, torej leta 1944, ko v decembru se približajo v Budimpešti ruske sile, ruske armade, rdeče armade in okolijo mesto, začnejo prodirati v mesto, Nemci pa se silovito branijo. Takrat ne preostane drugega, kot da se umaknejo prebivalci centra Budimpešte, teh starih meščanskih hišah, v kleti, rove, v podzemna skrivališča, hodnike, zaklonišča. In tam preživljajo strahovite trenutke. Naj o teh strahovitih trenutkih največ pove njena beseda sama. Zato je seveda potrebno prebrati to knjigo. Naj pa pove, kako grozovito je bilo to pravzaprav spopadi ulico za ulico, ki so potekali v Budimpešti. Naj pove podatek, da je bilo obkoljenih v mestu okrog 800.000 ljudi. To je bila huda zima med Božičem, decembrom in februarjem, 13. februarjem, ko so se nemške sile potem leta 13. februarja 1945 predale in da je v tem času padlo nekaj 10.000 nemških vojakov, seveda številke se zelo razlikujejo in razhajajo, in tudi ogromno, več kot 50.000 ruskih vojakov. Da je umrlo, če se ne motim, to sem navedla tudi podatek, tudi okrog, mislim, da 38.000 civilistov zaradi lakote, pomanjkanja mraza, naraščajoče Donave, ki je grozila. In v tej stiski je to dekle začelo pisati literaturo. Spregovorilo torej z umetniško besedo in se z njo upiralo temi, o kateri smo pravkar slišali. Bil je to glas takrat 15-letnice, torej deklice, zato smo jo tudi izbrali, 15-letne deklice, ki je danes brala tudi ta odlomek, da bi nekako poustvarili to vzdušje, oziroma da bi nekako občutili, kako mlado dekle je bilo to, ki je moralo pisati o takih grozotah, o takih stiskah in seveda s tako zelo, zelo zrelo pisala. Seveda se njena življenjska zgodba potem nadaljuje, morda o tem nekoliko več kasneje. Več bo tudi zagotovo povedal prevajalec, zaradi tega, ker je bil prav on tisti, ki je prišel k meni na Slovensko matico, mislim, da leta 2019, kaj takega, ko je, ti prevod je že bil predlagan v knjižnem programu založbe Modrijan. In na tem seznamu sem jaz videla tudi predlog za prevod te knjige in takrat smo se potem z Branimirjem Nešovičem dogovorili, takratnim urednikom založbe Modrijan, da to delo prevzamemo in gospod Marjan Poljanec je bil tisti, ki ga je pravzaprav odkril in ki ga je pravzaprav prinesel v ta slovenski prostor. No, potem se mi zdi to Se mi zdi to fina iztočnica, da zdaj še gospod Poljanec pove, kako je dejansko prišel do tega romana in kakšna je bila ta vaša geneza spoznavanja s to avtorico.
To je bilo leta 18, tudi, Ja, čisto blizu. 18 mi je urednik Aleš Čakas pri Modrijanu me vprašal, če bi to prevajal, češ, da je to dobra knjiga, dobila nagrado. In potem sem sprejel, potem so pa šli oni v likvidacijo in je direktor Nešovič vam predlagal Slovenski matici. Jaz sem potem pa kar 4 leta čakal v ustavitev tega, od leta 19. Se pravi, ja, letos po zimi smo se zmenili, da boste dokončno, da boste res izdali. Je pa zasluga Modrijanova, nič moja. Jaz sem prvič naletel na to prevajalko, na to pisateljico, ki pravzaprav ni nič znana. Šele zdaj s to knjigo bo v Sloveniji bodo nekako ljudje izvedeli za njo. Nekaj jih je po knjižnicah njenih knjig, na Kobi sem gledal, jih je nekaj po knjižnicah, ne vem pa kakšna je izposoja. Ljudje Kristina Arnauti ne poznajo. Upam, da bodo zdaj segli po tej knjigi. Res, ker tudi ni debela in se bo hitro prebrala. Ja, hvala. Tudi o tej recepciji bomo še v nadaljevanju kaj več rekli. Zdaj pa se mi je zdelo fino, ker je Ignacija že nekako opisala to začetno vzdušje življenja v okupirani Budimpešti, da še prisluhnemo ponovno še enemu odlomku, ki prav to opisuje, ta začetek obleganja, kako pač se je ta deklica s tem soočila. Prvi 3 dnevi so minili precej hitro. Kadarkoli so zaškripale stopnice, smo pomislili. Rusi so tu, bojev v bližini je konec. Lahko se bomo vrnili gor v svoje sobe in nadaljevali življenje tam, kjer je bilo nenadoma pretrgano. Končala bom branje na pol prebrane knjige, se spet lotila sonate, katere partitura je slej ko prej odprta na klavirju. Spet odprla v moder papir zaviti zvezek in dokončala madžarski prosti spis. 5. dan našega izgnanstva pod zemljo je postalo očitno, da so se Nemci odločili braniti mesto do konca. Tedaj smo popolnoma izgubili občutek za čas. Skrajno mučni, strah zbojajoči dnevi so si sledili neznosno počasi. Pred hišo je neprenehoma regljala premična protiletalska baterija in klicala nevarnost nad naše glave. Čeprav mali top na tovornjaku sovražnim letalom ni mogel narediti hude škode, kvečjemu jih je le dražil. Izstrelil je granato ali 2, nato zbežal ter nadaljeval svojo igrico, ulico ali 2 stran in se znova vrnil. Ruski težki bombniki so letali nad hišo v grmečem trušču in na slepo srečo odmetavali bombe na sovražnika, ki se je šel z njimi skrivalnice. Igrali so se slepe miši, a pri tej igri smo mižali mi. Tiščali smo obraze v dlani, prisluškovali bližanju ali oddaljevanju letal in s tresočimi se prsti strahoma otipavali vlažne zidove. Bo kamenje vedno zdržalo tako silovite pretrese? Ja, v tem času, ko so se ljudje skrivali v glavnem pod zemljo, v najrazličnejših skrivališčih, so se junakini v tem prisilnem skupnem bivališču začeli razkrivati različni človeški značaji, natlačeni na majhnem prostoru in znašli so se v različnih kočljivih situacijah, v katerih se je kazala njihova etična oziroma neetična drža. Mogoče bi tukaj predstavili malo te njene soprebivalce in me zanima, če se vas je kakšen od teh opisanih dogodkov še posebej dotaknil. Ja, vsaka stran je vredna dvojne pozornosti. To je tako nabito z dogodki. Kristina, 15-letnica, zna opazovati in zna pisati. Ona je že kot 8-letna deklica napisala prvi spis pod maternim vodstvom, najbrž v madžarščini, ne. Tukaj v tem podzemlju pravi, da živijo podganje življenje, trpijo lakoto,
zimi, hud mraz, potem nimajo hrane, nimajo vode, trpijo vseh, najprej pravi, da jih je noter 12, ampak to je malo nenatančno povedano, ker potem jih nenadoma, čez nekaj strani jih je pa kar 20 že. Tako da, če se štejem, tu mi nekaj manjka. Niso mi vsi prezentni. Je pa pridna, ne? Ona to piše, ta dnevnik obleganja, ob soju te sveče, pravzaprav ni sveča, ampak je maščoba namočena vezalka. In enkrat, ko se preveč sklanja na tole leščargo, ali kako bi rekel, na tole brljivko, ji začnejo goreti lasi in Pišta, ta je bil prijatelj, ji pokrije čez glavo, da oduši plamen in potem, ko jo spet odkrijejo, je skoraj izgubila veliko tehkotov in potem jo pa še močno ostrižejo, da je podobna fantu. Ta 15-letni deček, oziroma ona, kar je bilo zelo dobro, ker s tem se je manj izpostavljala tudi nevarnostim na cesti, ne, saj, če bi bilo tako 15-letno dekle, ni bilo tako, je bilo bolj nevarnosti kot pa deček, fant, zaradi nasilnosti, ne, na cesti. Piše, da tukaj smo prebrali, smo slišali, da bi tale napol prebrana knjiga, to je Šagrinova koža, Balzac, in da bi spet se lotila sonate. Ona pravi, da je največje veselje doživela, ko je Pišta, ki je šel v njihovo stanovanje v drugo nadstropje, pa je prinesel dol knjigo Šagrina, pa povedal, da je klavir preklan, da je bomba ga od vrha do dna razklala. In to je bilo najbolj vesela novica v tem njenem zatočišču, ker klavirja ni marala. Mati je bila pa navdušena pianistka in je pianistka tako za svoje veselje in jo tudi prepevala. To je ena takih, ne bom rekel, ne za lase privlečenih, to je ona odkrito povedala. Najbolj razveseljiva novica bila ta. Zelo zanimivi so Radnaj, ko priredijo sveto mašo, že zjutraj pride v kleti, to je pač klet velika, v tej meščanski hiši je razdeljena na razne tele posamezne dele, ki pripadajo posameznim družinam. Potem dajo skupaj eno mizo, jo pokrijejo z najlepšo rjuho in potem imajo sveto mašo in na koncu je celo poroka. Gabriel in Eli se poročita tisto jutro. Ker prej se je en, ki je bil zelo tako strikten, zgražal, češ, da če nista poročena, pa še ne morata spati skupaj tam na nekem na tleh. No, potem se to le zgodi. Zelo zanimivi so tale, v pritličju te hiše je gostilna restauracija in gostilničarja, mož pa žena sta zelo dobro preskrbljena s hrano, tako kot hišnik pa hišnica. Hišnik pa hišnica sploh ne trpita žeje, ker imata vino. Žeje si ne gasita z vodo, ker je ni, ampak si jo gasita z vinom. Gostilničarjeva žena pa enkrat predlaga, da bo skuhala golaž. Vsi so navdušeni in ko zadiši iz kuhinje, se že vsem cedijo sline in ko pojedo ta golaž, so končno enkrat siti. Ampak potem pa gre Pišta, primanjkuje jim moke in namesto moke, ki jo vsi čakajo, ker najbolj pogrešajo kruh, prinese Pišta, njena mati seže noter v vrečo z moko, jo pokusi in vidi, da je to mavec. Vsi zgroženi, ona pa, gostilničeva žena, pa odkrije, kaj je skuhala, da je skuhala iz crknega konja tih golaž, vse pa imate, ne. Nasitil ste se v zameno za to, da dobim mavec namesto moke. To so
15-letnica, ki zna tako opisovati, to je res vrhunsko, če ne. Se je potem njena pot se je nadaljevala, napisala je 48 romanov, prejela 5 nagrad, pa še zbirko novel je. Bila je tudi novinarka, pisala je za Elle, pisala je za Marie Claire, veliko je bila v Washingtonu, kjer so jo hoteli zadržati kot novinarko, ampak ona je zmeraj hotela nazaj v Francijo k svojemu, takrat še nisla zaporočena, Claudu Bélangerju. Claude Bélanger je tudi takrat leta 1954, ko je dobila nagrado pri tem časopisu, kjer je bil Claude Bélanger eden glavnih, takrat sta se zagledala, to je bila ljubezen prvi pogled. Bila sta oba že poročena, ona že v Parizu se poročila, imela tudi deklico in je potem trajalo 10 let, da je procedura, da sodna ju nekako dovolila, da se poročita. Medtem sta pa živela kot v nekakšnem partnerstvu. In ko je umrla leta 1978, ona je vsa svoja dela posvetila njemu. Ko je umrla leta 1978, je potem še nadaljevala, še eno autobiografijo napisala, Kanibalska leta, Les années Cannibal, in v tej knjigi, ki je kar obsežna, opisuje to proceduro, sodno proceduro, da se je lahko poročila z Bélangerjem. In vse, kaj je morala pretrpeti, ker takrat pač ni bilo tako živeti, bili so drugačni časi, čeprav za Francoze to ne bo tako čudno, ne? Če ima ljubico, pa rečeno, da ima ljubico. Ja, meni je zelo všeč, da je gospod Marjan Poljanec izpostavil te prizore, te slike, ki so tako rekoč že groteskne, ne? Ki so srhljive, ki so na nek način tudi karikature teh ljudi, iz katerih je izginila vsa človečnost. Da je opisal to neverjetno sposobnost dekleta, da v taki fizični stiski je zmožna takšne globine duha in duše, takšne globine zrenja, opazovanja vseh teh iznakaženih podob sveta na eni strani, ki so zunaj, in iznakaženih slik duš teh ljudi, ki se znajdejo znotraj v tej kleti. In imela je izredno občutek torej za psihologijo ljudi, za opazovanje in seveda tudi za pisanje. In prizor, ki ste ga omenili, ko ji izgorijo lasje in dobi videz dečka, ki jo je pravzaprav rešil pred ruskimi posilstvi. Tako da tudi sama potem ugotavlja to razliko med naključjem in usodo, med vero, ki te na nek način daje optimizem v življenju in te vodi naprej, in med popolnim brezupom, ki se mu predajo nekateri v tej kleti. Tako da je na nek način ta njen avtobiografski roman, morda bi lahko rekli tudi dnevniški zapis, je meni kot nek vrtiljak, na katerem se je znašlo to dekle, da gleda v nebo in v zemljo in išče svoje sidrišče, izgubljena seveda med bombnimi napadi nad Budimpešto. No, tukaj je treba dodati tudi to, seveda, vse te groteskne like, ki se seveda v nekem kriznem trenutku pač pokažejo slabe lastnosti ljudi, od pogoltnosti, preračunljivosti, egoizma in tako naprej. Pa seveda tudi ta drugi pol, kjer so pa določeni liki, so pa seveda prikazani pa zelo pozitivno, kot sočutni, kot recimo ta Pišta, to je v bistvu en
madžarski vojak, ki se v bistvu ne ve čisto dobro, kako je, zakaj se je pač znašel tam, pač pride in reče, da bom nekaj časa pri vas, kot en napol dezerter, mogoče madžarske vojske. Ampak on jim zelo pomaga, ne? Hodi, potem je pogumen, hodi ven in išče hrano in tako naprej. No in to so pa tisti trenutki, ali pa recimo njen oče, ko imajo priložnost, da grejo ven iskat recimo hrano, ne, ali pa vodo, pa bi potem nekateri začeli kar še malo zraven stvari jemati, pa potem on reče, ne, nismo tatovi, vzeli bomo tisto, kar rabimo, ne, po kar smo šli. In s tem pač da tudi en tak zgled etičnosti, ne, moralne drže. No in se mi zdi, da to je pa tisto, ne, kar pa pač njo drži po konci, ne, zaradi česar lahko vzdrži. In še ena bistvena komponenta je pa njena vera. Ne, ona najde v bistvu moč tako v tej ljubezni, človečnosti do sočloveka in pa v veri, ne, kar se vidi tako pri tem prizoru, kjer naredijo mašo, kjer se z duhovnikom pogovarja in tudi pol kasneje bomo še videli, kako je ona začutila to božjo bližino, ki je pomagala preživeti, v čem jo je našla. Ja, seveda je izraščala nedvomno iz takega okolja, ki jo je tudi usmerjalo, ne, k obredju maši, kot smo slišali. Vendar po drugi strani vidiš, kako izjemno odrasla je v razumevanju in doumnevanju Boga. Ona Boga razume predvsem kot ljubezen, ne kot obred, ne kot mašo, ne kot, ampak predvsem kot ljubezen, ki je ljubeč odnos do sočloveka. In zdi se, da to iskanje, kako bi tudi sama na nek način ohranila v teh res kaotičnih, nečloveških razmerah, v katerih človek postane tudi sam zver, ne, vemo in to močno opiše, kaj so potem v bistvu v Budimpešti delali zmagovalci, Rusi, ne, kakšne zveri nad ženskami in ljudmi so postali. Ona ves čas poskuša, kako v teh nečloveških razmerah ohraniti človečnost. In k temu jo zagotovo zelo nagovarja oče. Omenili ste seveda ta njegov znamenit stavek, ko se vsi skoraj da iz kleti odpravijo, kot kakšna, bi rekla, četica mravelj v bližnje eno stavbo, kjer so Nemci nakopičili cel kup imetja in oče reče, mi smo tatovi, ne? Vojna nas ne bo spremenila v ljudi brez človečnosti. No in potem imamo pripravljen še en odlomek, ki tudi na tak zelo poveden način prav to izpostavlja. To je bil trenutek, ko vsak izmed nas lahko presodil, do kolikšne mere je krščanski nauk vplival na njegove misli in dejanja in se tudi prepričal, ali premore človeško dostojanstvo. Znašli smo se pred sovražniki, ki so uničili naše glavno mesto ter bili odgovorni za vse te razvaline in za jezo Rusov. Zdaj pa so stali tukaj, nemočni in prestrašeni. V Nemčiji so najbrž imeli družine, otroke, žene, sorodnike. Ti so gotovo molili, da bi jih spet videli. Kajti vsak vojak ima koga, ki čaka njegovo vrnitev in vsak deluje po ukazih nadrejenih. Najbrž smo bili vsi enakih misli, ker smo že čez nekaj trenutkov vsi naredili enako. Hišnik je vzel iz omare moško obleko. Sinova je bila, je zamrmral. Plahoma smo pogledali gospoda Radnaja. Ta je zdaj nosil rumeno zvezdo. Nemcem bi lahko najbolj zameril on in njegova beseda bi pri Rusih največ veljala. Ena sama ovadba nas bi lahko pripeljala na vislice. Judcem, je rekel s hladnim glasom. Vsi moji sorodniki so bili deportirani. Nastala je tišina. Do nas je prihajalo le vpitje nekaj ruskih vojakov. A da vam dokažem, da še obstaja čut človečnosti, pa bom pustil, da se izmuznete. Obrnil se je in v pol minute so se znašla odločila za Nemca.
poleg tega opisovanja časa obleganja, ko so se najprej skrivali pred izstrelki nemških vojakov, ki so pač branili še Budimpešto, in potem časa, ko so Rusi že prodrli in so se Nemci predali. Potem velik del romana, v bistvu kar en lep del, zadnji del romana, časovno presega ta okvir obleganja Budimpešte. In zelo nekako meni se zdi, da zelo plaho, tako po en stran bežno in posredno opisuje to življenje na Madžarskem po koncu druge svetovne vojne. Takrat je pač družina te pisateljice šla najprej za nekaj let ob Blatno jezero, kjer so se razumeli iz tega preživanja že odprej, počitniško hišo. Potem so pa, ona samo reče, zaradi vse večjega političnega iztrebljanja in preganjanja, ilegalno prebegnili čez meje v Avstrijo. Pa bi vas vprašala, zakaj mislite, da je avtorica tega zapisa svojega prvega avtobiografskega ni končala recimo z odhodom iz Budimpešte, in zakaj potem to svojo nadaljnjo življenjsko pot samo tako rahlo nakazala. V nekih podrobnejših razmerah na Madžarskem po vojni pa ni tukaj spregovorila. Ja, najbrž jih ni poznala, ker oni so tam živeli 3 leta v tej hiši v Blatnem jezeru, zelo oddaljeno od politike. Še zmeraj je bila posvečena, se je posvečala branju. Tam so imeli predvsem norveške, nordijske avtorje, to je ogromno prebirala, imeli so pa samo od francoskega, samo Madame Bovary, se mi zdi. Zato, ampak opisuje zelo dobro ta 3 leta, imeli so kokoši, tudi kozo so si, za par rjuh je dobila od ene kmetice, je dobila kozo in se je celo naučila nos, Kristina. Potem, ko so pa videli, da je tole, da se lahko tudi njim približajo te represalije, se je pa oče odločil, da gredo čez mejo, ilegalno, ne, in potem pristanejo najprej na Dunaju. No, ja, samo ob tem so morali vedeti, ne, da se marsikaj hudega dogaja, drugače verjetno to ne. Ja, ne vem, kako so ti obveščeni. No. Jaz mislim, da so živeli izolirano, osamljeno, no. A so imeli radio, dnevni tisk, ne vem. Najbrž se je mi zdelo potrebno, da te politične pa te razmere v glavnem mestu oziroma na Madžarskem opisuje. To je zelo individualno, ne. Ona ne gleda to neko široko družbeno ozadje. Ona je tu, njena družina. Še to bi omenil, nekje sem bral, da je imela dva brata, starejša brata, in nikjer nista omenjena ta starejša brata. Ona jih nikjer ne omenja, meni se čudno zdi, kaj sta poniknila. A sta v kakšni vojski starejša brata, če jih imela ona 15, sta pa starejša brata mogoče 18-19 vojaška obveznika. Tu bo mogoče še kdaj dognal, spoznal. No, ker meni se je v tem ravno to kazalo, da v bistvu je hotela očitno samo res ta svoj osebni pogled prikazati, ne? Da ni delala neke širše analize ali neke interpretacije ali pa nekega politične. Ja, se je to, o tem govori že sam naslov, ki ga je izbrala, ne? Imam 15 let in nočem umreti. Ta osebni vidik izraža že samo ta naslov. Ta njen pogled, izrazito usmerjen v to, kako lahko neko mlado življenje, mlad človek na prepihu zgodovine, pod ojesi zgodovine, pod bombami, pod represalijami, sploh preživi. Pravzaprav je to tisto temeljno spraševanje, ki ga ta knjiga izpričuje, ne? In odkot zdaj ta, potem ko vlada celemu svetu, ne, volja do moči, ki ruši, razbija, mori, kako zdaj v tem svetu volje do moči ohraniti voljo do življenja, noče umreti.
In ta neizmerni vitalizem, ta njen vitalizem, do katerega celo včasih čuti, da je grešna, ker si tako zelo želi živeti, toliko ljudi pa je umrlo. Ne? Ta vitalizem je tisto, kar je njo gnalo naprej in najbrž jo tudi oblikovalo v tako zelo plodovito pisateljico, kot je povedal gospod Poljanec. To res, ustvarjalnost, pisateljska ustvarjalnost, ki je mogočna, ta ustvarjalnost, to jo je gnalo naprej. To jo je reševalo. Sicer bi lahko končala zelo turobno, zelo več kot podganjene, mnogi so umrli v kleteh, ampak to je gnalo naprej. Ker nekje je izjavila, da pisanje je moja kri. To je, pisanje se je pretakalo po vseh žilah, po vseh sinapsah in tako naprej. Kaj še imamo v telesu? Rekli smo že, da je v romanu že ona v bistvu sama nakazala, kako je to delo, te avtobiografski zapiski, kako so nastajali, ker omenja zvezke z dnevnikom, ki ga je pisala med obleganjem in potem pravi, da jih je shranila in potem kmalu po vojni prepisala in vzela s seboj potem, ko je družina leta 1948 prebegnila v Avstrijo. Še celo pač prizor je opisan, kako jih je stlačila tam, iztrgala iz zvezka in zašila v plašč. In potem tudi v predgovoru, ki je pač seveda bil zdaj kasneje potem napisan, zatrjuje, da je ta knjiga ostala delo odraščajočega dekleta, ne da bi bil v njem spremenjeni vejica, pridevnik ali neroden izraz. To prav pač tako sama napiše. Pa me zanima, kako se je vam v prevajanju zdel, a se vam je to njeno pričevanje potrjevalo, ali ste imeli občutek, da je pol vendarle bilo neke dodatne refleksije še potem naprej? Meni se potem, recimo, ko pač sem to razmišljala zdaj, da v bistvu opisuje potem še ta omenjeni čas po obleganju, ko ni več pričevanja, recimo, da bi dnevnik pisala, tudi ta roman zdaj ni v dnevniški formi, je pač to kot tekoče pisanje, ni pač v obliki dnevnika. In v katerem jeziku ga je pisala, recimo, kakšen je bil jezik, ker kot pa vemo v nadaljevanju, potem, ko je ona ta rokopis oddala na natečaj za literarno nagrado, je bil to njen prvi rokopis, ki ga je v francoščini oddala. Tako da tukaj se je meni zdel, malo nisem čisto seznašla. Ona je obvladala tudi francoščina, poleg madžarščine seveda in nemščine. Da je pisala 8-letna v francoščini, ne bi rekel, 15-letna pa je lahko že pisala v francoščini. To je zdaj ugibanje, ne? Vsekakor pa je morala, ko je se oglasila na ta natečaj za nagrado Resnica, je morala to kaj predelati. Ne vem, a bi šlo tako surovo naprej do te žirije dvomim. Treba je brati, ta stavek nisem spremenila, niti vejce, treba brati literarno, se je nazadnje to literarno delo. In seveda s tem je hotela izraziti metaforično, da je pričevanje res pristno, avtentično, iz tistega časa. S tem, če je formi odvzela datume, še ni izgubila te dnevniškega zapisa ali pa koncepta, zlasti pa ne avtobiografske. Ona omenja, da je to dnevnik obleganja. Ja. Res brez datumov, to je morala vsak noč, vsak dan. S tem se je tudi nekako krajšala čas. Ona je bila edina tako mlada med temi starejšimi, razen tistega dojenčka, ki je bil in bila je načitana, to je imela talent, to je dozorel talent že pri 15 letih, dozorel pisateljski talent, ne piše v katerem koli jeziku. Mislim, da to ni bistveno francoščina ali madžarščina. Je pa ta roman, kot ste rekli, že doživel zelo buren odziv. Ko je zmagal rokopis na tem natečaju pariškega dnevnika za veliko nagrado Resnica,
je potem postal svetovna uspešnica, obvezno čtivo v francoskih učnih načrtih. In potem so sledila številna druga literarna dela, sploh enega, potem velikokrat zdaj tudi prevajajo in natiskujejo skupaj s tem prvim delom. Pa to, kot ste že seveda omenili, ob tej nagradi, ob tem prejemu nagrade je spoznala tudi svojega bodočega moža, tako da to je dejansko izjemno vplivalo na celotno njeno nadaljnje življenje. On je imel visoke funkcije pri tisku, bil je tudi predsednik France Pressa. Mednarodnega združenja. In to je bil tudi njen mentor in spodbojevalec in promotor, kako se temu reče. Ta drugi del ni tako lahko živeti, se tudi začetek je, pa sicer ne bi o tem govoril, ker to ni stvar, ni vsebina tega pogovora, je začetek še zmeraj v Budimpešti, kjer čudovito opisuje svojo teto, mislim, da je teto po materi, ki ji tudi voli svoj klavir Steinwaya in ta klavir, ki je potem razbit od granate, je dediščina njene tete. Teh prvih 10-15 strani v drugem delu je spet super. Potem se pa malo spremeni ta stil. Potem ima eno nesrečno ljubezen z enim Žoržem, ki je Madžar, in potem z njim zanosi, ampak potem, ko rodi deklico na koncu, jo ta Žorž spet pride, jo spet sprejme, ker se pa privošči kakšno drugo, v Parizu. Ker dejansko ta roman pol opisuje to njeno pot Ona je potem v Parizu oziroma v Versailles je varuška pri meščanskih, pri zelo tečnih ljudeh, meščanih, varuška otročko. Mislim, da zamenja dve družini. Je tudi samo ni tako zgoščeno, res je tudi dvakrat vedelejši, drugi del kot prvi. To je res, beseda za besedo je tehtno, je zgoščeno. Tam je pa malo različno. No, seveda ne moramo iti mimo primerjave z dnevnikom Ane Frank. Velikokrat smo zdaj že omenili, da gre za ta njen dnevniški zapis, tako da so jo tudi potem, ko so bili odzivi na njeno pisanje, jo pogosto imenovali madžarska Ana Frank. Zaradi podobnih okoliščin nastanka zapiskov, zaradi zgodovinskega trenutka in vsebinskih vzporednic. Seveda je pa veliko tudi razlik med njunim pisanjem, tako da mogoče pa ti potem še malo več o tem poveš. Ja, seveda razlika je že v tem, da je dnevnik Ane Frank izdal njen oče, ker vsi vemo, da je Ana Frank umrla v taborišču in nikoli ni doživela izdaje svojega dela. Medtem ko je Kristina Arnoti lahko naredila, kot smo prej govorili, redakcijo svojega dela in res ga najbrž tudi stilistično izpilila, dovršila literarno in zgostila, morda tudi izpustila kakšne odlomke. Druga razlika je v tem, da, kar se mi zdi zelo zanimivo, da Kristina Arnoti gleda seveda lahko veliko bolj široko. Res, da so ujeti v kletne, niso pa skriti, gredo na ven in tudi njen pogled pisanja je zato veliko bolj široko, opazuje okolico, opazuje ljudi okrog sebe, opazuje naraščajočo Donavo, opazuje mrliče na ulicah, opazuje drevesa in njihovo osulo listje, opazuje razbite ruševine in hiše. Medtem ko in zato morda tudi ni imela toliko časa ali pa se ni toliko ukvarjala tudi s svojimi razmerji z družino, kot je morda pri Ani Frank ta njen izrazit odnos z materjo. Tukaj tako rekoč razen nekaj res teh
etičnih drž njenega očeta. O materi in očetu v teh zapiskih ne izvemo veliko. Morda veliko več v zadnjem delu, ko so skupaj bežali, ampak nikoli kaj dosti se ne pogrezne v njuno intimo. Ali v njuno dušo, ali v svoj odnos do nje. Skratka, ona je obrnjena navzven, v svet. In taka je bila celo življenje. Pisala, nagovarjala navzven in bila je zelo lepa ženska, zato je morda bilo toliko bolj pomembno, da je takrat izgubila tiste lase, ki so jo rešili. In še ena razlika je seveda, ne? Dnevnik Ane Frank smo Slovenci dobili v prevodu leta 1957. Ko sem dobila v roke ta rokopis slovenski prevod po zaslugi odličnega imenitnega prevajalca, gospoda Poljanca, sem se vprašala, pa zakaj? Zakaj, če smo brali vso literaturo o zločinih nemških, v naših šolskih lektirah, če to lektira v drugih državah, zlasti v Franciji, ne, šolska, zakaj mi za Christine Arnaudy sploh nismo slišali? In to je bilo temeljno vprašanje, ki sem si ga zastavila. Kako lahko jaz izvem za njo na tak način? In odgovor sem, mislim, da našla v zadnjem delu. Ja, in kako si to lahko razlagamo v luči slovenskih povojnih razmer? Razlagamo si lahko, bom prebrala odlomek. Prizor, ki ga je videla na lastne oči. Prvič, ko se je znočilo, so prišli Rusi. Hoteli so dobiti moške za čiščenje mesta. Oče je ravnokar odšel po vodo. Gospod Radnaj je odkimal. Ne grem, je rekel po rusko, ker je znal nekaj besed. Od pogovora smo razumeli le kritje. Rus je začel kričati, gospod Radnaj je odgovarjal z mirnim glasom, nazadnje je vojak v zaripu od jeze potignil revolver in ga do zadnje krogle izpraznil v trebuh našega tovariša. In tu je še nekaj takih odlomkov. Grozljivo recimo srečanje s 73-letno starko, ki je posili, mislim, da 5 Rusov za povrstjo. Nevarnost vseh drugih posiljenih žensk. To prikazuje Christine Arnaudy v svojem romanu. In seveda, da so to počele Rdeča armada, da so počeli to naši tovariši, seveda jugoslovanska oblast najbrž ni mogla dovoliti, da bi tam prevod dobili. Tu bi še to dodal, da je tudi močna ta verska nota, nekaj. Tu vse do leta našle smo usilitve, dobi pa to v enem uniju tiskal, ne? Ja, tudi to. To je bolševiki plus verska nota, to je to oviralo izid te knjige v slovenščini. Pa ne samo knjige, ne? Pa ne samo knjige, mi o avtorici, tako rekoč, ne vemo ničesar. Iskala sem kakršnekoli zapise o njej. In edina omemba je bila Marjete Kajzer Novak v delu, da je pisateljica, kratka notička, da je pisateljica, seveda potem že po padcu Berlinskega zidu in vzpostavitvijo demokracije na Madžarskem, obiskala svojo rodno Madžarsko v spremstvu predsednika francoskega. No, spet smo prešli nazaj do vere. Za konec se mi je zdelo fino, da pa slišimo še odlomek, v katerem junakinja tik pred begom z Madžarske v Avstrijo, spet v podobni stiski, kot je bila med obleganjem, najde pot slučajno do enega duhovnika in ta ji v besedah tolažbe v bistvu naloži poslanstvo, ki ga ona seveda dejansko tudi z vsem svojim pisanjem v nadaljevanju svojega življenja tudi je ves čas potem izpolnjevala.
Tako da to je tukaj prav en tak njena ideja njenega nadaljnjega delovanja. To sem še za ta zadnji vložek. Oče, sem zamrmrala. Nisem se mislila spovedati, nisem se pripravila, nisem premišljevala o svojih grehih. Nekaj močnejšega od mene me sili, da se vam zaupam. Če bi me poznali, vam ne bi povedala, da bom jutri starši šla čez mejo. Preveč se bojim, da vas bi spravila v nevarnost. Vendar prihajamo daleč. Noter sem stopila po naključju, zato vam lahko povem, na kaj se pripravljamo. Grozno me je strah. Molitev mi ne pomaga. Za mojimi besedami je le praznina. Zakaj bi me Bog poslušal? Moj glas je šibek, moji kriki ne bodo nikoli prišli do njega. Sicer pa sem kriva, saj sem v zadnjih 3 letih žalovala za številnimi nepomembnimi rečmi. Medtem ko so okrog nas umirali ljudje, sem se zgražala, ker ni bilo zame nikoli plesov, pa da nisem mogla nikamor iti belo oblečena nad veselja zardelih lic. Ponoči prisedajo k moji postelji mrliči, namesto lepih sanj se mi prikazujejo strašni prikazni. In zjutraj ne vem več, ali je bila nemora, ali pa so se resnično prikazani mrliči, da me odpeljejo v svoj svet teme. Oče, bila sem ogorčena, ker nisem zvedela, kaj je brezskrbna mladost. Srečni čas mojega otroštva je v mojem spominu čisto zabrisan in zaman poskušam zbrati nekaj delčkov. Okrog mene je vse črno. Ni drugega kot strah. Ko se kdo ustavi pred našo hišo, si domišljam, da je policist. Če zaslišim za sabo korake, mislim, da me kdo zasleduje. Vse to je le blodnja, vendar me muči. Tako rada bi bila srečna. Ne vem, ne kdo si, ne odkot prihajaš. Si ena izmed 1000 oseb. To je tako, kakor če bi govorila v njihovem imenu. In vse. Če se ti bo posrečilo priti čez mejo, bo mogoče tvoja dolžnost, da poveš, kaj se ti je dogajalo v tej deželi. No, zaključimo pa vsekakor še z navezavo na današnji trenutek. Ves čas ob branju tega romana se seveda človek ne more znebiti te misli, da se zgodovina spet ponavlja, da nas obkrožajo teme vojnega nasilja, obleganj mest, beguncev, prebežnikov, o katerih je še vedno in prav tako potrebno govoriti. Tako da vam še prosim za tak kratek komentar, v kolikšni meri je roman danes spet v rekovajih aktualen. Ja, deloma ste že povedali, to so časi tudi danes nič boljši, kot so bili takrat, kvečemo slabši, ne. Orožja je neznansko veliko, vsega mori in pobija se na vse načine, zelo so sofisticirane. Če pa kdo teh beguncev, ki se pretakajo skozi našo deželo, nosi sabo kakšen rokopis, je tudi mogoče, ne. Pa ne vem, v Sloveniji ga najbrž ne bojo znali, pa tudi, meni se zdi, da ste, in tudi Slovenija gleda, nekaj pisanja o tem, to je zdaj čist, Ne vem. kako ne rečem. No, mogoče tudi do teh je, ampak ne bo pa doseglo, ali dosegla nekje. Še prej bi dodal, ne, ko je niso prevedli niti potem naslednjih knjig, koliko je bilo prevedene v Saganove, ki je tudi mlada napisala prvi roman. To je bilo v slovenščini ogromno njenih. Kar razpili so se njeni romančki, ki je bila posebno druga tematika, ni bila kočljiva za naše okolje takrat. Ja, seveda, tudi za vse ostale romane ni bilo prostora, ker pač je bila ena, ki je prebegnila, ne, iz teh seveda socialističnih dežel. Spomnili ste me, recimo v slovenščino je preveden Zlatin dnevnik, ne, zapis deklice iz grozot iz Sarajeva. Tako rekoč v naši neposredni bližini smo lahko zrli na začetku 21. stoletja to bolečo izkustvo, ki me je ves čas preganjalo v teh zapiskih, ki so me res presunili. Tudi mlado bralko, kolikor vem, so zelo presunili in vse premalo,
dajemo mladim za brati tako literaturo. Ves čas seveda tista znano, da se iz zgodovine ne naučimo ničesar. Da literatura govori in govori in nima moči, da bi karkoli spremenila. Da bi spremenila to slo po ubijanju, to željo pomoči, ki potem iz človeka naredi zver. Ampak kar pa je in kar pa ostane s tako literaturo in s takim zelo subtilnim zapisom, pa je dejstvo, da nas uči vse ostale, tisti, ki beremo in tisti, ki radi beremo, nas uči, kako ostati človečni vsak trenutek in kako ohraniti upanje in kako nositi to svetlobo skozi besedo v svet. Najlepša hvala. S to mislijo bi jaz zaključila današnji pogovor. Če ima kdo še kakšen komentar, prosim. Jaz sem vprašanje, se slišimo? Snemo. Kje imate? Kamera? Ja. Mene zanima, koliko lahko pri tej knjigi uporabljamo besedo roman. Če prav razumem, je ona pisala zapiske, neke vrste dnevniške zapiske in morda izraz literarizirani spomini ni primeren. Nekaj bi meni. Autobiografija, roman, kako se reče? Romaneskna autobiografija. Autobiografija, že. A potem besedo roman Roman lahko jaz ne bi obstajamo uporabljal. To je autobiografija, to je... Ja, samo še vseeno pa je tudi literarizirano, ne? Ja. Tako da autobiografski roman. Ja. V francoščini imajo zelo radi na naslovnicah napisano roman. Pri vseh naslovih boš spodaj videl roman, če je roman. Tega, to je šlo veliko izvodih, pa nikjer ne piše, da je roman na naslovnicah. To drži, seveda pa drži, da obstaja kategorija biografski roman, autobiografski roman, ne? In seveda je zdaj tu res to vprašanje žanra je zelo delikatno v tem primeru zaradi tega, ker je tako izrazito dnevniško zapisano. Vendarle pa, če bi mene vprašali, ne, zdaj ta distinkcija, ali je to zdaj dokument nekega časa, je najprej berem to kot literaturo. Jaz bi tudi rekla, bolj kot dnevniški zapis. No? Jaz mislim, da seveda je osnova je pač dnevnik, ki ga je ona takrat vsak dan ali kakorkoli pač pisala, ne? Ampak to, kar imamo mi pred sabo, ni tako kot dnevnik Ane Frank, ne? Kjer je pač to ena, ne? Tako da jaz mislim, da je to leposlovje, no? Da je pač, ne? Ker pač opisuje dialoge teh oseb, ne? Ona jih v bistvu uporablja kot literarne like. Ne? So gotovo, tako kot tudi v predgovoru piše, so pač to realne situacije, tako kot sama izpostavila, vsi dogodki, ki so se zgodili, so resnični, so se dejansko zgodili, vse osebe so resnične, ne? Ampak to je literarno oblikovano. No, jaz sem v spremni besedi to poimenovala kot roman. Ne? Ravno iz te dileme, a ne, ker sem hotela poudariti, da gre za visoko literarno delo, ne? Da si zasluži to, po sami formi seveda je lahko, ne? Je dovolj obsežno, ne? In po sami strukturi tudi, ne? Je zelo celovito zgrajeno in si zasluži predvsem to, ta poudarek, da gre za izrazito literarno žanr. Ravno zato sem jaz to vprašanje postavila, ne? Ali se vam zdi, da je to res pisano, objavljeno tako, kot je bilo napisano takrat, ko je bila ona stara 15 let, ker meni se vsem zdi, da ima eno dištanco, no? do tega, kar piše, ne? Da iz
stavkov, kako jih oblikuje, kaže pač eno refleksijo, kljub vsemu. No? To že, ampak glede na vprašanje, je to roman, jaz nisem literarni teoretik, ali kako se že temu reče. Še zmeraj bom rekel, na vseh platnicah piše v francoščini pa roman. Tukaj tega ni. Tudi v drugih izdajah ne piše spodaj roman. Ja. Vse imamo tudi v slovenščini gotovo kakšne take primere, ki so pisatelji pisali, kako se reče, autobiografsko, pa v obliki taki dnevnikih, ne? Imamo tudi roman v pismih. No, in so že spodbudili eno razpravo o tem, morda tudi zato ni dala. Še samo to, no, da sem še kot dodatek, mislim, da je Alenka Koron veliko o tem pisala, prav o teh žanrskih oznakah v povezavi z avtobiografijo, z romanom, a se zdaj nekaj imenuje avtobiografski roman, ali avtobiografija kot roman, ali roman kot avtobiografija, to je zdaj zelo tako res stvar ene literarne teorije. Absolutno je pa tukaj seveda v spredju, da je to avtobiografija, ampak težko je pa zdaj reči, koliko je avtobiografija literalizirana, ne? Ali pa romansirana. Jaz mislim, da v neki meri gotovo tukaj je, tako da zdaj žanrska oznaka je pa zdaj stvar, ne, potem ene razprave. Še malo bi omilil bi svoje prejšnje, da je povsod piše roman, ampak Francozi tudi pod novelico napišejo roman. 80 strani zanje že roman. Nego Berberova, nego Čehov, to je že kar roman. Tako da to je poljubno. Po želji. Še to danes lahko knjigo dobite tudi po znižani ceni, tako da če želite, se lahko tamle potem pa ne oglasite, pa tudi vabljeni ste na kakšen kozarček in prigrizek v našem preddverju naše dvorane, tako da bomo veseli, če se še malo tam ostavite. Hvala lepa za obisk in seveda hvala obima sogovornikoma za pogovor in Bragi. Hvala. Hvala lepa.